Tokrat smo v središče nogometne zgodbe prve lige Telekom Slovenije postavili vratarje. Gre za nogometaše, ki so prav tako nepogrešljivi kot napadalci, saj so tudi oni tisti, ki s spretnimi obrambami odločajo tekme. V prvem delu serije o vratarjih smo se najprej ustavili pri domžalskem rekorderju po nepremagljivosti v minutah, preverili, kako na skalni kleti trenira celjski čuvaj mreže in zavili na Dolenjsko k moštvu, ki drugo leto zapored igra v prvi slovenski nogometni ligi. Ker smo igrali doma oziroma tam pred blokom, sem pač zmeram se rad postavil gol in mi ni bilo težko. Začel sem pa z nogometom, to je bilo tam nekje okoli 12-13 leta. To je bilo lih takrat, ki je bila ona euforija prve zlate generacije. No. Že od nekdaj me to veselilo in pač logično je bilo potem, ko sem začel trenirati, da pač se poskusim logi vratarja. Tako kot vsak športnik imajo tudi Vidmar, Kotnik in Obradovič svoje vzornike in sanje, ki jih želijo doseči. Trenutno pač idola, nekega idola nijam, pač poskušam pač od vseh teh najboljših vratarjev, Neuerja, Petra Čeha, Kejlorja, Navas, od vseh pač pobrati čim boljše. Navas i Ochoa, ali i Neuer moram reći, iako ne volim taj njemački neki stil, ali on je stvarno vrhunski golman. U Sloveniji sam takrat občudoval mogoče Boruta Maurića, ki je takrat na Olimpiji še branil, ki je šel potem kasneje v Nemčijo. Potem pa tukaj sem se morda največ naučil tudi od Dejana Nemca, ker je bil takrat prvi vratar. Vratari imajo specifične priprave na tekme. Posvetiti se morajo analizi najnevarnejših lastnosti nasprotnika, vedeti, kje ima kateri nogometaš šibko in močno točko, kako kdo strelja, obenem pa so tudi prvi, pri katerih se začne vsak napad. Z leti se njihova vloga na zelenici veča, ob razvoju tehnologije in izboljšavah nogometnih žog, pa tudi znanje, ki ga potrebujejo med vratnicami. Za vratarja dan danes pomembno vse, od igre z nogo do postavljanja, do v bistvu končni fazi tudi organiziranja napada. To je sastavni dio, ja mislim, ovog posla, moraš se posebno pripremiti za svaku utakmicu, radiš analize kako ko izvodi kornere, slobodnjake, penale, kako reagira u situacijama jedan na jedan. Igra se za gole in žoge su res svako leto hitreće, bolj nepredvidljive in vratari se moramo pač temu čim bolj prilagoditi. Tudi vratari imajo kdaj slab dan, ko žogi uspe prečkati golovo črto. Spet drugič nabirajo minute, ko se leta ne dotakne mreže. Tako najslabše kot tudi najboljše obrambe se vtisnejo v spomin. Niso pa tiste, ki bi narekovale njihovo igro in nadaljni razvoj. Morda tista tekma lansko leto proti Olimpiji, tista me, bom rekel, je bil en najtežjih trenutkov moje karieri, ampak to je šola za naprej. Zelo rad se spomneš, sploh če zmagamo in kakšna tekma, rad pomisliš na to, na dobro obrambo, ampak po drugi strani hočeš pa čimprej odmisliti, kaj ti prihajajo nove tekme in če zasanjaš, hitro pride kazen. Izvojil bi, da mi je v Sloveniji v svih penala, koji su šutirali, jedino mi je Gobec dao dva gola. Ostali nije ni jedan. Vrhunski vratar potrebuje ob sebi vrhunsko ekipo. Že dolgo ne velja več, da je vratar prvi steber obrambe. Enajsterica mora biti čvrsta tako na svoji kot na nasprotnikovi polovici igrišča. Vratar je le zadnja ovira žoge pred ciljem. Ta pa je zmeraj jasen. Doseči zadetek več od nasprotnika.